N1 podcast s Suzano Lovec. Je dirigentka, ki je priznana doma in tujini in ki s svojim delom in odnosom navdušuje in dobesedno inspirira. Živa Ploj Peršuh je dirigentka in muzikologinja, med drugim ustanoviteljica in vodja Slovenskega mladinskega orkestra. Drage gledalke in gledalci, poslušalke in poslušalci, dobrodošli v N1 podcastu in dobrodošli Živa. Hvala. Jaz sem bila prejšnji teden na koncertu Slovenskega mladinskega orkestra. Križanke so bile, čeprav te cene vstopnic niso nizke, so bile nabito polne. Vzdušje je bilo, moram reči, neverjetno. Dvakrat je bil bis, ljudje so v bistvu dihali s to glasbo in s temi mladimi glasbeniki. Vi ste dirigirali, moram reči, da česa takšnega človek res ne doživi vsak dan. Tudi ljudje na koncu v občinstvu so nekateri jokali, sem videla, in jokali so nekateri glasbeniki na odru po koncu koncerta. Ko sem vas pred dnevi o tem vprašala, ste mi povedali, da so bili nastopajoči preprosto ganjani. Zdaj, to je bila verjetno neka kulminacija preteklih tednov, ne, ko ste vadili, oziroma kakšni so ti tedni pred tem, ko pride do takega koncerta? Je res posebnost pravzaprav tega koncerta in tega, prav točno tega zbranega orkestra je v tem, da Slovenski mladinski orkester pravzaprav vsako poletje med svoje vrste povabi mlade glasbenike iz vse Slovenije. To pomeni, da na odru ne gledamo koncertnega Slovenskega mladinskega orkestra, temveč je to poletni orkesterski kemp, ki je namenjen navduševanju mladih, združevanju mladih in iz vseh regij. To pomeni, da se od februarja naprej, ko odpremo naše prijave ali pa še prej, začnejo oglašati mladi iz vse povsod, ki želijo sodelovati v tem poletnem orkesterskem kempu. In potem se zbere seveda eno lepo število, letos je bilo rekordno, 106 glasbenikov je bilo potem na odru z nami in med njimi so seveda nekateri člani Slovenskega mladinskega orkestra, ampak gre za to, da mi mlade zberemo ne glede na njihovo predznanje, ne glede na tehnične sposobnosti, zberemo jih glede na voljo po sodelovanju, veselju po soustvarjanju in tako imamo na odru 12-letnike, 13, 14, 18, 22, tudi skratka res veliki spekter starosti, karakternih v bistvu, ne, posebnosti vsakega posameznika, različnega skupka znanj iz različnih šol, različnega načina obnašanja, dojemanja in naša naloga je, oziroma moja, da te otroke v letos 8 dneh, recimo, zberemo, poenotimo, jih nekako damo na skupni imenovalec in moja odgovornost je, da iz njih naredim simfonični orkester, ki je potem vreden tega odra v Križankah, ki je sposoben izpeljati program, ki je zadan že prejšnje leto oktobra, novembra, skratka, zdaj se zbira recimo za naslednje leto program in to je kar velik riziko, bi rekla, ampak po drugi strani je tudi veliko veselje, ki ste ga tudi sami doživeli, zato je potem ta vzhičenost, kaj ti program je bil letos in tudi prejšnja leta izjemno zahteven, presežen, bi rekla, in marsikdo ob prvem pogledu na ta notni material ne je v precepu ali sploh sodelovati ali ne, ampak naše vodilo je, da je naša naloga jih usmeriti, kako bodo speljali, kaj od tega bodo zaigrali, kaj so sposobni, kaj ne, nekaj se potem tudi za najmlajše recimo spusti. Skratka, se znamo prilagoditi, znamo pogledati, kako tiktakajo mladi in seveda jih potem oblikujemo v en taki simfonični spektakel, bi rekla. Ne? In njihova čustva so izjemna, ponavadi vsekakor je prisotno to, da sebi ne verjamejo najprej, da bodo sploh to speljali in potem, ko to dosežejo, to veliko stopnico prestopijo, so seveda čustva na vrhuncu in to je seveda tudi najlepše in najbolj navdihujoče prevsem. Je tudi za vas to čustven moment? Jaz sem videla, kako ste vi pristopali do violinist, kdaj ste ktiro objeli, kdaj ste ktiri dali roko. Zdelo se mi je v bistvu, da tako prave momente zadanete, ne, ko porablje. Ja, hvala. Mislim, morda je to eden od ključev do uspeha, skratka, v
tako zahtevni nalogi je zaupanje seveda ključno in komunikacija in vera v to, da nam bo uspelo. In jaz kot dirigentka pač seveda pristopam tudi psihološko do teh mladih ljudi, jih bodrim, jim svetujem, ves čas imajo občutek, da sem z njimi in tudi jim dam vedeti zelo konkretno, da me lahko pokličejo kadarkoli. Mm-hmm. Naši telefoni so odprti vse dni, te dni, ko se družimo tudi po noči in ne z kom več komunikacije, s kom manj, ampak dejstvo je, da verjamejo vsi, da sem jaz tam zaradi njih in zanje. Mm-hmm. To ste mi tudi zadnjič rekli, ne, kar ste zdaj omenili, v bistvu to... da so presegli sami sebe in da dobijo to zaupanje vase. Kako velik kapital je za tako mlade ljudi, torej najstnike, pa malo starejše, to, da tako zahtevno stvar odigrajo, da dobijo to zaupanje. Kako velik kapital je to za naprej? To je pravzaprav neizmeren kapital. Ne? To je kapital, ki ga vedno želim poudariti tudi v pogovoru z komerkoli, z politično ravnjo, z gospodarstveniki. Kajti to druženje, ven tak orkester, ne? To je pravzaprav ena družba v malem, kjer je treba... Ne? Recimo razno razne konce ali pa ekstreme prilagoditi, pogladiti in orkester dejansko, mislim, kot neka družina ali pa kot neka družba deluje ves čas druženja in izjemno pomembno je, da mladi ob tem, da jih nekdo recimo povzdigne na to plat, da verjame vanje, da bodo to zmogli, je seveda veliko tukaj prilagajanja, toleriranja, recimo pri nas so tudi, ne vem, socialno šibkejši otroci ali pa pribežniki iz drugih držav. Skratka, otroci, ki so vsakdanji otroci, so naenkrat soočeni z tem, česar mogoče doma ne vidijo tako plastično ali pa tako konkretno ali pa nimajo teh drugih tako tesno ob sebi. Ne? In v orkestru jih imajo ves čas tesno ob sebi in so prisiljeni o njih razmišljati, jih poslušati, jih tolerirati, kakšne napake, kakšne ekstreme v recimo odličnem izvajanju. Skratka, vse to prilagajanje in tehtanje, družbeno tehtanje, mislim, da je en odsev, ki ga zlahka preneseš na druge družbene modele in se mi zdi, da je... kapital tega enostavno neizmeren. Res nimam druge besede, zato ker je pač to vzgajanje, je pokazatelj na mogoče kake nelagodne momente v družbi, v skupnem ustvarjanju, ki pa seveda, tako kot sem rekla, temelji na popolnem zaupanju in posluhu. Torej, en tak orkester se zdi, kot da je en tak hobi program, ne, na prvo žogo, ampak je veliko več kot to. In nam je, mislim, v moji organizaciji je blazno pomembno že leta, da vzgajamo to v bistvu nekako skupino mladih, zdaj jih je 106 recimo, in še več, ki sledijo našim programom, ki se jih udeležujejo, ki so pripravljeni sprejemati, ne, recimo nekdo iz vzhoda naše države in iz Primorske, če že to vzamemo, da se po nekem govoru dialektu niti ne razumejo, je potem to na neki širši skali seveda veliko bolj pomembno in skozi glasbo, ne samo, da je glasba neka metoda recimo za integracijo, je tudi metoda za strpnost, je tudi metoda za posluh, za to, da si človek vzame nekaj časa in pa to seveda, da se skozi ta orkester v bistvu pokaže nek nivo našega glasbenega šolstva ali pa družbene zrelosti in da se to v nekem zdravem okolju seveda primerja, ustvarja zdrava konkurenca, kjer mladi ljudje seveda potem imajo željo to preseči, se primerjati, pogledati, ne, kako delujejo drugi in zakaj tako delujejo. In moja naloga je, da ko pač ne, se pojavi kakšno vprašanje, da ga tudi razrešimo takoj. Kakšno pa so najpogostejše vprašanje, recimo v teh 8 dneh? Najpogostejše je, seveda, če bom jaz to zmogel ali zmogla. Ne? To je eno od najbolj perečih. Druga so, recimo, zakaj oni iz ne vem, občine te pa te drugače razmišljajo ali pa delujejo kot mi. Recimo, kdaj so kaki osupli obrazi, ki ima nekdo mogoče drugačne načine komuniciranja, recimo. Ne? Nekateri se upajo več v komunikacije z mano, tiste potem pač ne, treba nekak uglasiti na neko tako, bi rekla, spoštljivo raven. Marsikaj se dogaja, ampak marsikaj, kar se dogaja, nima veze z glasbo, pač pa z popolnoma sociološkimi družbenimi momenti.
Tako. K temu še prideva. V najboljših trenutkih, ko se vse stvari poklopijo in se skupaj z občinstvom energetsko poravnamo, se počutim izjemno srečno. Takrat ti celo telo sporoča, da nam je uspelo, saj je tudi občinstvo v transu. Prav zato je delo umetnosti tako mamljivo in ljudje obiskujejo koncerte. Takrat doživijo občutek katarzičnosti, to ste rekli za žurnal 24, mislim da. Odkot prihaja ta katarza, ta sreča in to, kot pravite, občutenje v telesu pri vas in pri občinstvu? Pri meni je seveda, mislim, odgovornost, ne da speljem en tak dogodek ali pa en tak koncert, je seveda zelo riskanten in seveda v toku tega dela z mladimi ves čas recimo razmišljam tudi po noči, kakšne so metode, kaj še lahko postorim, kaj smo recimo zanemarili, kaj načrtno zanemarimo, da dobimo en drug moment. Skratka, to zlaganje Lego kock, kot jaz tudi na vajah rada omenim otrokom in mladostnikom, se mi zdi izjemno pomembno v neki gradnji nekega projekta in če uspe recimo v širšem loku, je to enostavno taka nagrada zanje in potem seveda, ko vidim, da oni začnejo uživati v tem, ko oni razumejo, da so presegli nek moment, ki je bil, ne vem, zahtevno mesto v skladbi ali pa nek moment, ki smo ga veliko, veliko obdelovali, je to seveda velik, kaj bi rekel, kot da se skoče bungee jumping. Skratka, to je z adrenalinom prežet užitek uspeha, nagrade, najlepšega čustva in seveda ne, energija, ki pride od zadaj iz publike, ki jo mi seveda čutimo prav vsi na odru. Seveda eni smo navajeni se bolj odpreti temu, eni še malo manj, ampak prav to je hecno videti. Pri otroku, ki je popolnoma neizkušen, nekateri so tudi tukaj bili prvič v orkestru, je izjemno blagodejno, če ne rečem ekstatično, videti, kako otroku nenadoma postane jasno, da je prav zaradi njega, ker je on ta moment ustvaril v skupini za posluhom z drugimi, kako je množica povzdignila en tak val, ki ga mi občutimo na zelo, zelo subtilni, močni ravni. Ne? In to je en občutek, ki je nezamenljiv, primerljiv je samo, ne vem, kadar dobiš zlato medaljo na olimpijskih, nekaj takega. No, jaz zelo rada se športniki primerjam oziroma ne, trdim, da je to prav tako en maraton, en tak koncert in ali pa, ne vem, dirigentsko delo, kot da voziš Boeing, največje letalo. Ne? To so ene take primerjave, ki morda ljudem, ki se s tem ne znajo še poistovetiti tako močno, pridejo pravno. Lauri Pora je bil z vami na odru, torej znan finski glasbenik. Igral je električno bas kitaro, sicer je izobražen violončelist. Skratka, igral je slovenskim mladinskim orkestrom, pravnuk Žana Sibeliusa, on je metalec, ne? Sicer pa skladatelj, ki piše filmsko glasbo in tudi izvajal z vami. Zdaj, jaz sem ga videla, kako je potem on kimal, ne? Ko ste končali to dolgo skladbo, kako je kimal, kako je bil v bistvu zadovoljen, kaj pa to pomeni? Taka znana imena, ki sodelujejo s temi mladimi. Kaj njim to pomeni? Oni še ne vejo, kaj jim to pravzaprav pomeni. Ne? Oni tekom vaj nekak začenjajo razumeti, da pač človek, ki pride tja, ki tudi predstaviš, ne, to neko ime, za katero ti trdiš, recimo kot vodja orkestra, da je zdaj slavno, da je pomembno, da ima za sabo kariero, pedigre in podobno. Pač mladim to na prvo žogo nič ne pomeni. Ne. Kaj pa jim pomeni je to in prav ta njegova odprtost in pripravljenost na soustvarjanje. Ne. On je namreč na vajah z njimi počel vse od improvizacije do brenkanja kar tako, mladi so mu kabel posodili za to, kar njega oni delal. Skratka, to so eni taki momenti, ki ga oni potem na nek način preizkušajo in on je se popolnoma predal temu. Skratka, vprašanja so začela prihajati, ne, takoj ko je, ne vem, Peter Milanovič, naš kontrabasist, mu je posodil kabel, takoj ko se je ta moment zgodil, se je ta led tudi stelil popolnoma. Ta fama okrog njega in ta ogromen človek iz Finske, ne, ki je stopil s tisto bas kitaro in s tem cojgom, se reče, ne, s temi škatlami in vsem tem. Skratka, on je postal popolnoma, bi rekla, enakovreden, nad njimi toliko, da jim je pač, da jih je vodil skozi ves proces, ampak enakovreden v eni otroški radovednosti, raziskovanju, ni se nikoli odmaknul. Ne? Ponavadi imaš umetnika, ki se tudi rad odmakne z tega vrveža. On je pa bil ves čas z njimi in se mi zdi, da je to nekako ustvarilo eno
je razblinilo strah pred to njegovo skladbo, ki je bila v resnici najtežja skladba našega programa. To je, kaj dolga. To je polurni koncert, resen koncert za profesionalne orkestre. On je snemal to za Lahti simfonijo, za Seattle Symphony Orchestra. Skratka, z resnimi orkestri. Ne? In jaz pač dam to na program tega ne, poletne edicije Slovenskega mladinskega orkestra ali pa junior orkestra, če želite, med te 12-letnike. In zanimiv je bil ta moment, zato ker najprej, ko so oni spoznali ta njegov material, preden je on sploh stopil, kjer smo imeli pač vaje, so zagledali ta material in jaz recimo nisem niti z besedo omenila, da je to izredno težek glasbeni material, da je to materija, s katero se pač ukvarjajo profesionalci. Ne? In zato, ker tega nismo pač omenili, tega nismo vzgojili, tega kulta, ful težko, ne? Potem tega tudi niso zapopadli. Ne? In so pač grizli takt za taktom, dokler nismo prišli do konca te polurne seanse. Ne? In on je potem to, kak bi rekla, poizkušanje obvladovanje te materije je on za svojo odprtostjo enostavno nadgradil. Torej, njim dal vedeti, da absolutno navaje še ni nič hudega, če zdaj tam zveni en ton, ki ga v bistvu v partituri ni, da bodo recimo, ne vem, horni že porihtali intonacijo, da bomo že to uredili, skratka, da bodo fagoti eno težko pasažo odigrali, ker on vendarle igra z njimi. Skratka, ena taka odprtost ganljiva, iskrena, osebnost jih je doletela in to se mi zdi, da je v taki kombinaciji potem res recept za uspeh, ki se ga pač ne smeš še veseliti, dokler se ne zgodi koncert. Ker na koncertu pač ne, to je živa stvar, orkester je živ organizem, lahko se zgodi marsikaj, sem bila pripravljena tudi na to, da se ustavimo. Recimo, ne, da nekaj pač ne bo šlo, da pač ne, imeli smo, ne vem, veliko dela z monitoringom, z ozvočevanjem, skratka, to so vse ne profesionalne zadeve, ki jih mladi še ne obvladajo. Ne? In skupek tega, njegova odprtost za vse te stvari, za dialog z mladimi, oni so mu jedli iz roke in seveda naredili več, kot so sposobni, če jim rečeš, ok, ti si pa zdaj 13-letni otrok, tvoj nivo je pa tukaj. Ne? In zaradi tega se mi zdi, da je to toliko, toliko dragocenosti je tu notri tako velike kapital med temi otroki, ki v bistvu lahko zasedeš v najtežje stvari, jim ne poveš, da je nekaj težko, da je vredno njih, njihove mladosti in potem to stvar uspe. In to je moja nagrada. Ne? To je mogoče odgovor na tisto prejšnjo vprašanje. Absolutna nagrada. Sicer pa živa vaša kariera impozantna, med študijem ste ustanovili Festine, simfonični in komorni orkester, leta 2012 Mednarodni orkester Ljubljana, 2019 Slovenski mladinski orkester, leto 2022 je zaznamoval humanitarno-umetniški projekt Glasba za prihodnost, temu še prideva kasneje, ste bili in ste gostujoča dirigentka na mnogih koncih, Sloveniji, tujini dirigirali številnim orkestrom. Kdaj ste vedeli, da boste dirigentka? Namreč, vi ste že nekoč rekli, da v bistvu ta poklic je vas našel, ne vi njega, in da se ne bi zgodil, če ne bi šli v Nemčijo študirati. Ja, to je res. Ja. Mislim, jaz, ko sem bila majhna, jaz ne moram reči, da sem od nekdaj vedela, da bom dirigentka. To je absolutno ni res. Jaz sem najprej bila ne, namenjena v neko sicer glasbeno kariero, ampak kot morda pianistka. Ne, čeprav tega pianizma osebno nikoli nisem objela z vsem svojim bitom in se mi zdi, da sem se pravočasno tudi nekak iz tega izmaknila. Je pa res, da je oder, za oder je vse, kar se tiče ustvarjanja z ljudmi, z velikimi množicami ljudmi, to mi je pa od nekdaj ležalo, s tem, da se pač v mojem majhnem svetu temu nikoli ni reklo, aha, ti si pa material za dirigentko, recimo. Ne? Tudi, ko sem začela spraševati mogoče in se ozirati po tej smeri, nisem dobila odgovora, ki sem ga želela. In sem potem se nekak umaknila najprej v muzikologijo in potem je ta želja po res biti na odru prevagala in naslednji korak je bil, da sem spakirala in šla. No? In To je bil začetek in takrat tudi še nisem vedela, kaj to pravzaprav pomeni. No? Ampak takoj, ko sem stopila v Nemčijo, tudi na zaupanje profesora, recimo, ki me je pozval, naj le pridem v njegov razred, takrat so se stvari postavile na drugačno mesto. Študij v tujini je pokazal čist druge parametre v življenju kot tukaj, recimo, in potem je bil samo še fokus. Zelo veliko orkestri ste že delali, pri vseh teh glasbenikih, s katerimi ste delali na orkestri,
kaj je najpomembnejše pri tem delu, kaj bi rekli, katera lastnost? Po moje iskrenost in sposobnost vaje voditi v bistvu zelo strnjeno, egzaktno, seveda z motivacijo, ampak enostavno res z fokusom, da v najkrajšem možnem času ustvariš najboljši rezultat, ne glede na to, kdo je pred tabo. Ne. Seveda je to različno glede na narodnost orkestra, glede na to, koliko imamo časa, kaj je na programu, ampak mislim, da je ta ja, fokus, profesionalno delo, enostavno prideš, oddelaš in jim daš mogoče vsaj toliko manevrskega prostora, da orkester so ustvarja. Ne? Jaz imam rada vedno, da dobim neko ponudbo iz orkestra ali pa od pevcev v operi, mm-hmm. recimo, in s to ponudbo potem neko skupnost v bistvu so ustvarjamo oziroma skupno idejo, ki jo potem damo na oder. Mm-hmm. Kaj je dober in kaj je slab dirigent? Dirigent deluje skoraj kot vodja in diplomat, ni samo taki maha. Ste januarja letos rekli na nacionalnem radiju v oddaji Proti etru spet ta dež. Kako pomembni so tukaj, torej rekli ste vodja, diplomat, kako pomembni so tukaj odnosi? Zaupanje je bilo že večkrat omenjeno. Kaj vse mora dirigent še delati, poleg mahati? Ja, mahanje je pač vizualno je to tvoje tvoj medij, ne, ampak mahanje, če vzamem samo to, je zelo ciljno naravnano in vsaka gesta ima svojo, bi rekla, neverbalno sporočilo. Seveda je ta spekter tega ne, zelo, zelo bogat in širok in za vsako skladbo pač moraš sam sebi ustvariti tega lastnega in prav posebej temu programu namenjenega. Ampak mahanje, v bistvu to se zgodi čisto na koncu oziroma ne, na koncertu je tvoje vodenje pravzaprav lahko tudi čisto nekaj drugega kot na vaji. Na vaji se zgodi tehnično, tehnični napotki, čim manj verbalnih napotkov, čim več odvisnosti od tega izražanja. Je fino, da je veliko, zaradi tega, ker pač pred tabo so glasbeniki, ki ne, eni bolj, eni manj sicer to razumejo ali pa so pripravljeni sprejemati. Res pa je, da dirigent misli še na vse druge stvari, seveda. Ne. Zdaj, če govoriva samo o orkestru, simfoničnem orkestru, je to, ne vem, od 50 do tudi 120 glasbenikov pred tabo in vsak od njih je unikum, vsak od njih je individualist pravzaprav in vsak od njih najboljše obvlada, verjamem, svoj inštrument. Torej, moje delo je, da jih nekako povzdignem v mišljenju njihovem, zasukam v nekih skupnih razmislekih tekom vaj, vodenju v neko skupno idejo, ki seveda poboža tudi njihovo, ne, ali pa tudi ne, odvisno, kaj je ponujeno. In diplomatsko je treba potem iztržiti najboljše možnost, skratka jih na skupni imenovalec postaviti, kot rečeno, s čim manj besedami in jih potem v bistvu povzdigniti, da morda celo uživajo, da ni to samo njihova služba, da uživajo v podajanju, da so dejansko umetniki, tudi oni, predvsem oni, ne, se oni vendarle vladajo svoj inštrument. In se mi zdi, da ta posluh je, mora biti izjemno subtilen, nikoli preveč subverzivn, bi rekla, ampak enostavno ta, ki pelje naprej, ob tem, da pelješ, če imaš odlične ljudi ob sebi, jih pelješ sporedno za sabo. Ne? Ti potem v bistvu daš na nek način začetek in pelješ stvar do konca, ampak vedeti je treba, da se zgodijo na koncertu marsikatere, tudi neljube stvari, ki jih dirigent mora začutiti že prej. Skratka, moja naloga je, da čutim, da razmišljam vsaj 2 sekunde, 3 sekunde naprej, ne, mogoče 2-3 takte in da predvidim momente, ki jih jaz potem rešujem. To pomeni, kdaj ima kdo, ne vem, slab dan, je vlaga, moj jeziček ne dela, je počla struna. Skratka, zgodi se marsikaj v tem našem majhnem univerzumu in jaz kot vodja recimo moram preiti to, brez stresa, brez neke panike za kogarkoli drugega, ki ne razume, da se je to ravno kar zgodilo na levi, ne, če je, ne vem, tam problem, pa na desni se še nič ne pozna, recimo, ne. Skratka, jaz moram to videti in biti nad njimi, jih peljati varno, recimo, čez vse prepreke. To se potem seveda v eni operi, ne, na veliko večjem
veliko večjem recimo spektru pozna, zato ker je treba voditi tudi pevce, jih jim dajati vstope, jim pomagati, začutiti, imajo dober dan, je dolg dih, kratek dih, skratka jim dati dovolj prostora za to, da lažje speljajo svoje stvari glede na to spodaj, skratka spodaj potem njih umiriti, ne, orkester spet, da imamo tu več manevrskega prostora, potem je treba včasih misliti na sceno, pa dati znak, kdaj se zdaj vrata zaprejo ali karkoli luč pržge ali pa se cela scena zamenja. Skratka, imaš v rokah imaš en tak neviden, jaz temu rečem nevidne knofke, ne, kot neka taka miza z marsikaterimi manevri omogočenimi in ti si v bistvu vodja vsega tega. Ne. Ampak to je res samo koncertna prilika, to je že performance, pred tem pa je treba domisliti program, kdo bo igral, kdo je najboljša zasedba, kdo ni najboljša zasedba, koga bomo vzeli, če ta in ta ne bo mogel premisliti režijsko, scenografsko, dramaturško in že recimo pol leta prej ali pa eno leto prej se odločiti, kakšna bo pot tega koncerta ali pa tega performansa. Ne? In vsakodnevno, se veste, ljudje sodelujejo s tabo, zgodi se marsikaj, ampak fokus do tega končnega izdelka je pa dirigentovo delo, dirigentova odgovornost, inspiracija, želja in tudi ja, služba. V knjigi doktorja Borta Smrekarja piše, ne, da je dirigent mora biti najprej dober glasbenik z ustvarjalnim pristopom do interpretacije skladb. Imeti mora precej glasbenega znanja in biti široko splošno razgledan, biti mora sposoben ustvarjalno izoblikovati jasno notranjo zvočno predstavo, imeti izrazite pedagoške sposobnosti in vsaj solidno dirigentsko tehnično znanje, vse to je nujno še zdaleč pa nedovolj. Ne? Ja, to je nujnost, mislim, to je kratek oris, kaj to vse zajema. Ne? Je pa res, da so meni najljubši, recimo poleg tega, kar pač se vsakič upošteva in vsakič človek gre skozi to, prav na vsakem dogodku, najljubši so mi pač momenti, kjer ti presežeš to oziroma kjer se vse to recimo uredi, ne, da je atmosfera takšna, da je vse to možno, tudi da je to vse mogoče tudi pokazati in peljati. In potem se ti zgodi, sicer redko, ampak res je to močno, kadar ti resnično lahko pogledaš za zapis, za partituro, stopiš globlje v orkester, stopiš globlje v to materijo in enostavno sam sebi, vsem njim in tudi publiki podaljšaš čas ali pa poglobiš čas nekega trenutka. To je potem ta najbolj cenjeni kontemplativni moment, ki se redko doseže, ampak to je ta katarza. Uh-huh. O kateri so prej govorili in to je moment, ki ga pač vsi na nek način zasledujemo. Uh-huh. A so vas na študiju vas učijo tudi psihologije? Kje dobite ta znanja? A je to nekaj, kar dober dirigent recimo ima v sebi? Ali pa te vodstvene sposobnosti? Ne? Je to nekaj, kar se da priučiti? Mislim, da jaz osebno mislim, da je to sicer priučljivo, ampak da bi bil človek pa popolnoma spontan v tem, pa niti ne. Na nek način je to s tabo v tebi in posebej psihološki študiji ne, nimamo, nažalost, mislim, vsaj jaz jih nisem imela, ampak te izkušnje marsikaj naučijo in kakorkoli je treba pač zmera vsako situacijo preizprašati najprej pri sebi in razumeti, zakaj se stvari dogajajo, zakaj so se zgodile, zakaj je komunikacija na takšnem nivoju ali drugačnem in potem to enostavno uporabiti. Skratka, ti si v konstantnem delu razmišljanju, če želiš pač napredovati. Ne? In dirigenti, ki recimo imajo največje zaupanje, so po nekem, kak bi rekla, ja, liderji, popolni liderji, ampak sploh ni nujno, da so verbalni. Ne? Enostavno so sposobni, kar pa je absolutno koncertna dejavnost in izkušnje, absolutno so sposobni potegniti za sabo recimo 120 ljudi. In to je to, da bi rekla to, da čas, da ti uspeš premisliti o
preteklih in prihodnjih korakih. Od zunaj se zdi tako, kot da je v bistvu dirigent, ne, mi, ki gledamo od zunaj, nekdo, ki povzroči, da se svet premakne. Ne. Skratka, nič ni in potem je glasba in med tem nič in glasba je v bistvu zamah palice, ne, taktirke. A tudi dirigenti, dirigentke gledate na se tako, v bistvu se tudi ven takrat svet premakne v tistem trenutku, ko glasba začne? Zase rečem rada ali pa razmišljam o tem, da se premakne, ko stopim na oder. Ne, ko sem v zaoderju, čutim vznemirjenje, kdaj bomo zdaj že začeli, kdaj, da sem pripravljena ali pa tudi nisem pripravljena. In ko sem, vem, da je to vstop v ta drugi svet, ne, v to neko dimenzijo, kjer pač si osvobojen vsega. Ne. Jaz rada sebe postavim v neko stanje, ki me osvobaja vseh zunanjih skrbi, treme, ne vem, nekih pomislekov, kaj pa če tam ne bo tisto, pa kaj če ne bo tam. Ne. Tega skratka se osvobodim in se mi zdi, da je zdaj, da samo še letimo. In zamah paličke je pač nekaj, kar sledi, ne, seveda, in anticipacija tega je mogoče res največja, ampak ja, vstopiš v prostor in se predaš enostavno. Ste tudi člani Evropske federacije nacionalnih mladinskih orkestrov. Ne? Vi zelo poudarjate v bistvu to izmenjavo mnen, izmenjavo znanj in izmenjavo mladih glasbenikov. Ne? Da je, to se vam zdi izjemno pomembno. Kam odhajajo mladi glasbeniki iz Slovenije? Povsod jih srečujem in vem, da študirajo zunaj in ena recimo lepših stvari ali pa strani tega slovenskega mladinskega orkestra je to, da prihajajo nazaj, da jih uspemo povabiti in da pridejo in znova ustvarjajo doma. In prav od vseh slišimo, da je to zanje izjemen moment, ne, zato ker enkrat, ko zapustiš to domače gnezdo in greš v tujino, v tujini si več ali manj številka najprej. Ne, to je bilo tudi kar močno v teh čez birokratskih vodah, recimo, ko sem jaz začela študirati, ampak enostavno si tam nisi več najboljši v svoji vasi ali pa na svoji glasbeni šoli, ampak si v množici, ne, in potem tam moraš splavati za tem, kar pač zmoreš, kaj znaš, koliko imaš tudi teh verbalnih, nekih vodstvenih sposobnosti in podobno. In za vse mlade, recimo, ki so izkusili tujino, oni tudi zelo dobro vedo, da morda v tujini ne bo službe ali pa kruha zanje in se ves čas tudi spogledujejo z domovino, ne, ki jo zdaj seveda gledajo popolnoma drugi luči, ker od zune pogledati na domači kraj je zelo specialna izkušnja in se mi zdi, da tudi zelo koristna zanje. In veseli so povabila, zato ker bi radi tukaj obdržali stik z našimi javnimi inštitucijami, z našimi profesionalnimi orkestri, ker je to seveda delovanje tukaj na nek način vstopnica more biti v službo doma. In Slovenci smo zelo obrnjeni nazaj k domovini, k našim družinam. Izjemno močen je ta čut, se mi zdi pri vseh, ki jih pač zasledujem. In Slovenski mladinski orkester radi izpostavljamo tudi kot eno tako stičišče mladih, ki so zunaj, naj pridejo sem, naj se znova pokažejo, naj jih spoznajo profesionalni orkestri in jim ponudijo možnost. Zato je to toliko vredno. Ne? Slovenski mladinski orkester namreč ne združuje samo glasbenikov iz vseh naših regij, iz razno raznih glasbenih šol, pač pa tudi iz zamejstva. Ne, in ti, ki se vračajo iz tujine, to je pač en tak center, stična točka. In se mi zdi, da je to eno od boljših poslanstv tega orkestra. Vi dobro poznate situacijo v tujini, v različnih državah in situacijo v Sloveniji. Kaj pa so recimo tukaj, kakšne primerjave bi lahko naredili, kje je Slovenija, kaj v Sloveniji recimo ne štima? Pa bi če bi lahko. Tako obširno vprašanje. Ne, to je res obširno vprašanje. Yeah. To, ne, je, mislim, stvari ali pa predlogo za izboljšave absolutno ne malo. Mi pač delamo že leta, da bi pokazali, da je ena taka v bistvu zasnova, ena taka skupina mladih ne, vredna tudi državne podpore. Recimo, nujno je ne, v primerjavi, če samo primerjam naš orkester recimo nima stalne finančne podpore državne. Ne. Smo zelo odvisni od sponzorstev, od
mini sredstev, ki si jih recimo, ne, glede na situacijo, pač lahko pridobimo, ampak nimamo pa, kar pa zelo manjka, stalne letne ali pa večletne podpore v višini, ne vem, zdaj bom kar brezsramno tukaj rekla, kot je minimum v tujini 500,000 evrov, recimo. Ne. Mi smo vedno sposobni pač in se znajdemo in delamo in nekak poglihamo te manke ogromne, ampak enostavno je veliko lažje za eno tako podporo dolgoročno načrtovati, seveda potem ceneje načrtovati, povabiti tudi ljudi, ki bi jih želeli, povabiti pa jih ne moremo, kot, ne vem, Lauri Pora recimo je bilo srečno na ključe, da je imel ravno takrat čas. Se, kako pa dobite vi te slavne praktično, slavna imena? Slavna imena so na razpolago, to sploh ni problem. Mislim, moji kontakti ali pa naši kontakti skozi leta ali pa skozi agencije, ni problem priti do ljudi, ki si jih želiš, ki so močni na trgu, ki so slavni recimo, ne, ki bi koristili tako publiki kot mladim. V tem ni problem. Problem je v tem, da enostavno nimamo manevrskega prostora finančnega, da bi si upali take ljudi povabiti, ne vem, 2 leti ali pa 3 leta naprej, kot je to običajno. Ne. In to je kar velik riziko zmeraj, zato ker pač iščemo, ne, te luknje, njihove časovne, naše finančne zmogljivosti. Skratka, vedno smo na eni taki na tankem ledu, kjer pač je treba vse te stvari poglihati najprej, vse to mora se upadati, da ti lahko nekoga pač pozoveš. Ne. Tako da, ne vem, sosednje države imajo pač, ne, zdaj smo bili, ne vem, na gostovanju v Romuniji, Romunski mladinski orkester nacionalni ima res budžet 500,000 na leto, imajo svojo stavbo, kjer lahko delujejo, ne, pač posojeno od države. In imajo tu ene pogoje, ki jih mi niti slučajno ne dosegamo. Mi jih dosegamo, to pač vrhunskost, ki pa jo dosegamo, samo zaradi dela, zaradi vztrajnosti, potrpežljivosti. Entuzijazma enostavno. Ne? Na dolgi rok, seveda, pač je zelo riskantno reči, da bomo zdaj še 10 let lahko to tiščali. Zato mogoče res je potrebno, ne, ne vem, delati projekte, kot so recimo zdaj klasični Artač, recimo, ne, ta turneja, ki se bo zgodila. Temu, ja, ampak ne samo omenjam, da vedno znova delamo formate, ki so podporni formati temu najvišjemu koncertnemu vrhunskemu doživetju. Ne? In podporne stvari so te, ki v bistvu na nek način vedno znova izmišljamo in v to vlagamo ogromno energije. Ne? Najlažje je pa seveda pač imeti nek določen budžet, si narediti smernice, kaj bomo delali, kaj ne bomo, koga bomo povabili, kdaj bodo audicije, kdaj bodo solisti, kateri bodo termini. Mislim, imaš manevrski prostor, kjer se lahko prilagodiš trgu, prilagodiš se festivalu, ki nas vabi recimo, prilagodiš se Slovenski filharmoniji, da ja, nimamo stvari na istem, ne, v istem spektru času, da lahko recimo začnemo sploh se pogovarjati z našimi javnimi inštitucijami, kaj lahko one pridobijo od našega delovanja. Ne? Torej zdaj ciljno recimo, da si ja ogledajo te mlade, ki bodo absolutno nekoč zasedali mesta v njihovih orkestrih. Ne? Seveda so tukaj audicije, ampak enostavno je fino vedeti, kdo recimo zdaj čist banalno na violini izjemno ustvarja ali pa je sposobna igrati romantični repertoar, sodobnejši repertoar, baročni repertoar. Ker meni se zdi, da je vsa ta ocena recimo, ne, sposobnosti nekega mladega človeka izjemno dobrodošla v neki viziji javnega orkestra. Ne? Oni morajo vedeti, koga bodo potrebovali, kakšni so njihovi programi, koga bi radi zasedli, ali je zdaj to, ne vem, nekdo, ki ima močno osebnost, pa pač ima neke druge stvari, ali je tu fantastično izvajanje, pa je osebnostno malo, ne, mislim, ogromno nekih aspektov, o tem bi lahko govorila ure in ure, je pa res, da ciljno ministrstvo za kulturo ali pa vlada, recimo, ne, ima tukaj tako jim ponujamo recimo en konglomerat mladih, ki so željni delati, perspektivni, radovedni, trpežni v najboljšem pomenu besede, ki zmorejo predstavljati na vseh najvišjih diplomatskih nivojih našo državo, prav tako kot športniki na olimpijskih igrah, ki zmorejo se prilagoditi programsko od simfoničnega največjega orkestra v najboljši dvorani do komornih skupin in od tega, da so sposobni in se zavedajo, predvsem tisti, ki prihajajo iz tujine, da se zavedajo, da so oni podstat našega javnega glasbenega življenja. Ne? In zdaj, seveda medve govoriva samo o glasbeniki, ki so aktivni, zmeraj se pa tudi na državni ravni, recimo,
mogoče zanemarja moment, da mi pravzaprav vzgajamo publiko. Mm-hmm. Ne, z enim takim poletnim orkestrskim kempom, kjer je 106 otrok. To so vse njihove družine vpeljane v to, vsi njihovi znanci, prijatelji, učiteljice, učitelji, da širše zastavim. Ne? In to ni zanemarljivo. Ne? Pri nas letno recimo vsaj 22 tisoč otrok je v glasbenem šolstvu. To je ogromna številka na procent našega prebivalstva. Mhm. Ogromna. In naše glasbeno šolstvo je v bistvu zelo dobro. Ne? Kar mi želimo je, da nagovorimo vse k aktivni udeležbi in tudi k pasivni udeležbi poslušanja, torej ne igranje v orkestru, ampak enostavno spremljanja, poslušanja, priti na koncert, vstopnico plačati, zato ker je to v bistvu naložba za eno kulturno okolje, ki ve, da obstaja glasba, ustvarjanje, komunikacija in poleg tega še drugi žanri, ki jih recimo mi vzgajamo. Gledališče, medžanrsko sodelovanje, ne? Ker vsak glasbenik seveda tudi ne bo, ne vem, solist, lahko pa dela kot tonski mojster, uh-huh. aranžer, uh-huh. skratka spekter je kar širok. In želim pač pokriti vse to in dati ta orkester takole na dlani vsem našim, ki spremlja, ki vsaj malo začutijo to, zato ker je to pomembno. Ne? Pri nas so tudi odrasli ljudje vsaj bi rekla, vsak tretji hodil kdaj v glasbeno šolo. Ne? In ta žar tega, mogoče kdaj pozabljenega momenta, ne? To bi rada izbrskala iz ljudi. Ne glede na to, ali zadelam z mladimi, ali delam z odraslimi, želim, da se spomnijo. Ne? Tega momenta, te želje po ustvarjanju. Uh-huh. Ampak, če zdaj malo obrnem tole vprašanje, kaj pa Slovenija ali pa tujina, ne, tudi primerjalno nudijo nekemu, recimo, perspektivnemu glasbeniku? Če se Slovenija ne nudi, kar tujina nudi, ali obratno? Tujina nudi izjemno odprt in predvsem ogromen trg, v katerem ti seveda plavaš čisto sam, ker te noben glih tebe ciljno zdaj ne zagleda. Ne? Problem Slovenije v nekem širšem kontekstu je ta, da Slovenija recimo ne postavlja naših umetnikov recimo na piedestal. Ne? Noben ne reče, to je pa zdaj naš 16-letnik, ki je strašno talentiran, ki ima za sabo že te in te orkestre, njegova pot je taka, dajmo ga podpreti. Kako ga damo podpreti? Z njim, ne, z njim seveda ustvarjamo koncerte, poleg tega pa skozi slovensko glasbo recimo, ne, delamo, bi morali delati neko podporno okolje, ki bi jo morali dati preko seveda tudi naših kulturnih atašejo ministrstva na ogled. Ne, to delajo zelo dobro, recimo, baltske države. Uh-huh. Oni se kitijo za svojimi umetniki, povsod jih podpirajo, recimo, glasujejo za njih, jih prijavljajo na razno razne nagrade. Skratka, to okolje je izjemno močno in tega Slovenija nima. To je kar razvodenelo in enostavno noben ne ve, v nekih, recimo, krogih, kjer bi to morali vedeti, da je zdaj en, ne vem, bom rekla brez imena, ampak eden od obojistov, ki je skozi naš orkester, recimo, šel skozi leta, je zdaj v špici mladih in samo čakamo, kdaj ga bo nekdo našel in odpeljal in bo v tujini zasedal, recimo, razno orkestrska mesta in brez težav šel skozi audicije. Recimo, mene zanima ta moment, zakaj ni tega dialoga, uh-huh. sogovornika, zakaj me nikoli ne vpraša nobeden, kdo je po tvojem mnenju ta, ki ga lahko podpremo, na kak način misliš, da ga lahko podpremo. Hočete reči, zakaj država nima tega istega žara, ne? Absolutno ga nima. Ne? Država pač naenkrat, mislim, zaenkrat je in to ministrstvo je, uh-huh. ampak dajmo biti sogovorniki, dajmo pogledati, kaj lahko iz tega pač nastane. Ne? In pač tujina je seveda odprto morje, je pa več možnosti. Ne? Je res, da si popolnoma sam, da ti noben ne pomaga, noben te ven ne potegne iz te vode, ampak v strani mladiči, im jaz pravim ljubkovalno, ne? So na pravi poti in to bi morali pač vedeč drugi, ne samo jaz, recimo, ne, določene šole seveda naredijo ne, kar nekaj za to, da te mlade podprejo, ampak v očeh ne, vse splošne javnosti pa
ne vem, kdo ve, recimo, vse vedo, ker je bilo nekoč, ne vem, v časopisu, da so trije naši, recimo, v člani Berlinske filharmonije, ne? Pa še drugi mladi, ki so člani drugih orkestrov, Frankfurtskega radija, Bayerischer Rundfunk. Mislim, to so mesta, ki niso kar tako. Ne? Po drugi strani pa bi se zelo radi naši orkestri primerjali za to srednjo. Seveda, ampak dialoga in pretočnosti pa absolutno manjka. Vi imate poleg glasbe, klasične glasbe, radi tudi tišino. Pravite, da v bistvu to potrebujete za nove ideje in vizije. Kakšna pa je moč glasbe? Glasba deluje na neverbalni ravni. Na kakšen način na neverbalni ravni deluje glasba na nas? To vas vprašam kot muzikologinjo. Glasba enostavno, mislim, kar povzamem, ne, besede Laurija Pore, on je rekel, nič se ne sekirat, ne, rekel otrokom, nič se ne sekirat, to so zgolj valovi, zrak samo valovi in nič ne more iti narobe. Ne, in to je v bistvu en tak namik, zrak valovi in ti valovi, zvočni valovi, ki grejo skozi, ne, skozi zračne molekule, seveda grejo tudi skozi nas in ena izmed bolj zanimivih študij, recimo, je, kako se srčni utrip uravnoteži med poslušalci, kadar se posluša nekaj zelo intenzivno. Ne? In enostavno so to je čista fizika pravzaprav. To je narava, ki nas recimo ja, uteleša in potem še celo ne, nas da na skupni imenovalec. In to mislim, da je pač največje darilo. Iz ene stvari, ki se nam zdi tako umetna, tako tuja, tako v bistvu nad nami, nerazumljiva, je pravzaprav samo skupek valovanja, ki dejansko, ne glede na to, ali nam je všeč ali ne, deluje na nas. To je najbolj zanimivo. Ne? Ljudem tudi ne rabi biti nekaj všeč, ampak definitivno se zgodi s telesom to, kar se zgodi z valovi in ta vpliv je lahko kakorkoli razborljiv, lahko pa tudi zelo, zelo pomirjujoč in tudi zdravilen. Kaj pa poslušate, ko ne poslušate klasike? Vse sorte. Povejte. Vse sorte, joj. Vse sorte, pravzaprav, čist vse sorte. Od, ne vem, tibetanskih menihov do slovenskega repa, do tujega repa, do filmske muzike, do, ne vem, gregorijanskega korala. Ja, tudi kdaj narodno zabavno, ker me zanima, kako, ne, zakaj je to tako... Zakaj učinkuje. Katera bolj in katera manj rock stvari, moj otrok recimo zdaj igra električno kitaro, poslušamo AC/DC in podobne stvari, zelo, zelo, zelo pisan nabor, ampak bi rekla, da tudi nikoli ne tako koncentrirano kot prav klasično glasbo ali pa nikoli ne tako koncentrirano kot naravo. Tišino ali pa zvoke narave, to se mi zdi, da je izjemno, izjemno zanimivo in v nekem kombinatoričnem smislu izjemno privlačno. Leta 2022 bi se cela Slovenija govorila o tem vašem projektu, ko ste že 2 tedna po začetku vojne v Ukrajini na prošnje Mladinskega simfoničnega orkestra Ukrajine pomagali iz najhujšega pekla mladim ukrajinskim glasbenikom. Tukaj ste bili vi in vaš soprog v bistvu v prvem planu. Ne? V Slovenijo ste pripeljali 142 oseb mladih ukrajinskih glasbenikov in njihovih družinskih članov. Kar nekaj je bilo tudi mladoletnih otrok brez spremljevalcev in ste vi in vaš mož Tomo v bistvu bila njihova skrbnika. Ne? Kaj se zdaj dogaja? Koliko ljudi pravzaprav je vse skupaj potem prišlo in kaj se zdaj dogaja z njimi? Mi so še vedno skrbnika, ne 15, ne, kot takrat na začetku, ampak 4. In ja, sva v bistvu na nek način starša nadomestna za vsem, kar pač sodi zraven. Ne, urediti šolo, dokumente, hrano, stanovanje. Tako da, ja, sva zelo upeta v to zgodbo. Koliko so stari ti? 16, 17. Ravno kar tudi bo nekdo 18, tako da ne, so potem pač... Iz tega najhujšega bi rekla vsaj, kar se tiče tega formalno pravnega okvira, družinskega, ampak ja, takrat jih je prišlo kar nekaj brez staršev in
preden so nam jih odvzeli, ne, in jih poslali v Logatce, Postojne in podobne centre, smo mi pač rekli, da so to posebni ljudje, da pač je njihov življenjski nazor in tudi izbrana pot glasba in da oni so zato prišli, da bodo tukaj v miru vadili in s to recimo možnostjo nekako presekali skrbi ali pa vsaj za trenutek pozabili na to, ne? Ker takrat na začetku seveda smo vsi v dobri veri organizirali orkestrsko akademijo zanje, ne? Ki bi naj trajala recimo maksimalno 3 tedne. In zato, ker pač že leta to delamo, takšne glasbene aktivnosti, smo rekli seveda, absolutno je to v naši moči. Ne? Poklicali smo mladinski orkester iz Ukrajine in oni so kot prvo izpostavili, da bi radi šli ven iz države in potem smo tako čist na začetku v 2 dneh pravzaprav tudi jim omogočili. Kje pa živijo recimo zdaj ti živijo, mladi? Živijo zdaj po celi Sloveniji, pravzaprav naša metoda se je izkazala kot izjemno uspešna. Mi smo tudi takrat rekli, da lahko samo glasbenike vzamemo, čeprav je bilo prošen seveda še ne, drugih ljudi ogromno, ampak z glasbeniki znamo delati kot glasbeniki, vemo, kaj potrebujejo, vemo, kakšne so njihove potrebe in tudi nekako smo znali oceniti duševno stanje in kaj narediti za to, da jim je lažje. In ja, ta metoda skozi integracija skozi glasbo se je izkazala kot učinkovita in zdaj so pač razseljeni po celi Sloveniji, kjer pač zmorejo se najti stanovanje za to finančno podporo, ki jo nudi naša država še vedno, hvala Bogu. In vse otroke smo vpisali v šole, takoj, osnovne šole, glasbene šole, srednje šole, tudi Akademijo za glasbo, kjer so vsi naredili uspešno sprejemni izpit. Tako da so zdaj tukaj pravzaprav z enakimi pravicami kot slovenski študenti, dijaki ne, in osnovnošolci in tisti, ki so vpisani v šole in imajo recimo tukaj mamico svojo, bodo ostali še nekaj časa, dokler bo pač mogoče preživeti za to finančno podporo. Seveda nekateri so šli nazaj, ampak ne velika številka. Naša skupina se je kar tukaj koliko jih je umestila. Nekaj okrog 100 po moje. Jih je še tukaj in so od Kopra do Krškega, do Domžal, Kranja, Ljubljane, Celja, Maribora. Ne, kjerkoli smo jim lahko našli pač neko zatočišče, zgledno stanovanje, tja smo jih tudi poslali. Zelo smo bili pazljivi, da ne presegamo možnosti določenih inštitucij, recimo, da ne pridejo zdaj vsi na konzervatorij za glasbo, ne, zato ker pač morajo v šolo hoditi tudi slovenski glasbeniki, absolutno, in smo tu zelo bili uvedevni do situacije in tudi do tega momenta, da seveda njim omogočiš dostojno življenje in neko perspektivo, ampak zaradi tega ne potisneš v kot slovenskih družin. Ne? To je pač zelo pomemben moment, ki ga zasledujemo od začetka. In ja, tisti, ki so se tukaj ustvarili zdaj na podlagi šole novo življenje ali pa ga nadaljujejo, bodo vsaj še nekaj časa tukaj. Ja. Kaj vam pa pripovedujejo? Zdaj, 2 leti kasneje smo. Še vedno si želijo iti nazaj. Še vedno s strahom spremljajo, kaj se dogaja, zato ker pač tudi, ne vem, mesto kot je Kijev ni varen, kot vemo, mesto kot ne vem, Harkiv, niti slučajno primerno za življenje. Skratka, zelo za skrbijo spremljajo, se imajo vsi tam še svoje sorodnike, stare starše ali pa očete pravzaprav. Ne? Fantje, najni fantje recimo, ki so pod najnim skrbništvom, so zaskrbljeni zato, ker so očetje na fronti v tem trenutku, zato, ker sedijo v tanku, ker nima stika z njim recimo. Ne? Še gre, dokler je stik preko telegrama, preko teh ne, telefonov, ampak ko je stik onemogočen, se porajajo velike skrbi in velike stiske. In to se seveda pozna. Zdaj so sicer počitnice in je malo lažje. Se mi zdi, da vsaj teh šolskih obveznosti, ki jih jemljajo, izjemno resno. Izjemno resno. To je resno. To je šola in glasbena šola, to je na prvem mestu, absolutno. Ko nimajo tega stresa, se mi zdi, da malo bolj dihajo in se malo lažje tudi gibljajo po mestu, ne recimo Ljubljana ali pa ne, kjerkoli. Je pa res, da ko so v šoli, pa zraven njihovih siceršnjih skrbi, kje so starši, kje so ne, družinski člani, pride še zraven šola in vedenje, da je to njihova edina bilka, ki se lahko oprimejo. Ne. Skratka, šola in uspeh v šoli je nekaj, kar jim da zagotovilo za vstop potem v nek študijski program, kar že pomeni, da so
ne vem, v njihovih očeh in tudi res je iz najhujšega ven, recimo. Ne? In tu so zelo, zelo, zelo prizadevni in se trudijo naučiti slovenščine, zgodovine, geografije, skratka. In sem zelo vesela, da je večini zelo, zelo dobro uspeva. Mm-hmm. Ne? Torej, med slovenščino za 3 ocenjeno se mi zdi za enega ukrajinskega fanta, ki do nedavnega še ni slišal za našo književnost, kamoli za slovnico, to se mi zdi kar velik uspeh. Mm-hmm. In nekak sva oba za soprogom zelo, zelo vpeta mislim, klic ob katerekoli času in pomoč za dokumenti, s čemerkoli. Mm-hmm. Tudi BBC, ne, tudi tujina je poročala v bistvu o tem projektu, o glasbi za prihodnost, ne, ne samo slovenski mediji. Začenjate pa zdaj, omenili ste že to turnejo s Tilnom Artačem. Ne? Mm-hmm. Tilen Artač je bil tudi tukaj moj gost v Enena podcastu pred časom s kolegi iz oddaje Kaj dogaja. Kakšen glasbenik je Artač? Ma neko posebno karizmo, to že moram reči. Kaj on prinese v dinamiki? Tilna, to moram najprej povedati. Tilna sem spoznala, ker jaz nisem pač študirala v Ljubljani, sem ga spoznala preko sodelovanja v našem takratnem koncertnem ciklu Festine in tudi Festinice, torej družinskem koncertnem ciklu, kjer je sodeloval kot čelist in tudi kot moderator večkrat. In ja, Tilen je ena taka oseba, ki popolnoma, ne bi rekla, da napolni, ja, napolni prostor pravzaprav z eno pozitivno energijo in z enim sproščenim, ne tudi najresnejših tem, sproščenim podanjem tega in enostavno je bil on res dober izbor za ta projekt, ki smo si ga pa namislili prav zaradi tega, da prvič povzdignemo slovenski mladinski orkester, ga odpeljamo res v 13 slovenskih mest, ga predstavimo tam in z njim tudi pokažemo, da resnično resna glasba, umetniška glasba, recimo, ne, klasična glasba, kot se temu reče čez v pogovoru, da to ni samo za nek poseben elitističen obisk, sloj ljudi, ne, ampak je to v bistvu ena od materij, ob kateri se lahko prav tako sprostiš, se nasmejiš, primerjaš ali pa te spomni na nekaj. Skratka, je večji manevrski prostor, kot se zdi. In za to mislijo smo povabili pač Tilna, ki je bil, no, zdaj sicer prav, sam tudi se ne, izmotava, da ne vadi več, ampak on je bil res zelo, zelo dober čelist in ima veliko znanja o klasični glasbi, prav tako njegov so scenarist Jure Godler v tem našem projektu in oba dva sta popolnoma zapopadla to idejo, da klasični Artač gre vsako, ne, skoraj da vsako slovensko regijo in tam pravzaprav komunicira slovenski mladinski orkester z vsemi, recimo da, prigodami, razno raznim izborom glasbe, pa tudi situacijami, ki se zgodijo med dirigentom in orkestrom, med solisti in dirigentom in med solisti med orkestrom. Skratka, en tak nabor situacij, ki bo ljudem, mislim, da zelo nazorno in zelo tudi humorno prikazal, kaj sploh klasična glasba je, kaj prinaša in kakšno zadovoljstvo je lahko to. Mm-hmm. Sej, zakaj je pomembna klasična glasba, če bi morali nekomu razložiti v enem stavku? Klasična glasba je, mislim, ta odgovor se skriva v tem, zakaj je to pomembno za te mlade ljudi, to, kar smo imeli na začetku pravzaprav, ne? Kaj je žar tega momenta združevanja, zaupanja, posluha, 10 minut recimo posluha, nečesa ali pa poslušanje nečesa, kar ti mogoče na prvo žogo ni blizu, ampak se temu prepustiš, sprejmeš in potem nekako zase zapakiraš. Ne? Kot rečeno, tudi ni nujno, da je zato vsakemu všeč, ampak si prisluhnu. In to se mi zdi, da je največja vrednost tega. In klasična glasba sporoča to koncentracijo, združevanje, povezovanje, posluh in zaupanje, da je nekaj, kar je predstavljeno, bilo recimo z najsubtilnejšo recimo vero v to zgrajeno in sestavljeno skupaj. Ne? Ta, v bistvu, kot bi človek, ne vem, gledal nekoga, ki želi skočiti v višino za palce. Ne? Teh poskusov je mnogo in mnogo in mnogo, preden ti priješ čez tistih, ne vem, kako je zdaj že rekord, ampak skratka gre za to, da se eno urnem ali pa uro pa pol ali pa 2 uri na koncertu zgodi popolna predstava predanosti in vztrajnosti.
Ne? In ne samo ustvarjalcev tega, ampak tudi poslušalcev, ker so seveda po drugi strani tudi oni ustrajni, prisluhnejo, ustrajajo do konca, si dovolijo spustiti skozi sebe to valovanje in mislim, da to je ena paradigma, ki je dejanska. Končujeva z vašim sodelovanjem pri filmu slovenske režiserke Hane Slak, ki sem jo tudi imela za gostjo, ko je torej film Kind Word, niti besede, prišel v Slovenijo, ona ustvarja v tujini. Ona je takrat meni o vašem sodelovanju pri tem filmu povedala, da se v bistvu prej niste poznali vidve, da ste se dobili v Unionu na kavi, kjer je hotela v bistvu od vas izvedeti, na kak način dirigent ne funkcionira, več o tem vašem svetu, kjer je pač njej poznan ta svet slik, vi ste pa jim morali predstaviti, kako funkcionira ta svet tempa in ritma, ki določa življenje, tako je rekla, in ki ga potem nosite v glavi, recimo, kot ste ji povedali očitno, tudi pri kuhanju, pri branju pravljice, ki v bistvu definira vaše življenje, potem tisto, kar nosite v glavi. Takrat je povedala tudi, da je potem postalo jasno, da vas je prosila še za dve stvari pri tem filmu, a ne, da dirigirate orkestru, ki igra v filmu, da ji pomagate pri razmišljanju o glasbi, kar se tiče filma, in da ste tudi trenerka bili za glavno igralko, ki pač je dirigentka. Ne. Za igralko je bil ta prehod v drugo, je bil to prehod v drugo agregatno stanje, je rekla Hana Slak, tukaj v NN podcastu, se dela takrat, ko nekdo igra, drugi del možgan, ko igra kot igralka, a ne kot recimo pri dirigiranju. Kaj je vam dala ta izkušnja sodelovanja pri tem filmu? Najprej je bilo čudenje pravzaprav, kako kompleksna je ena filmska produkcija. Mm-hmm. To je bil zame, mislim, sem že predoživela, ne, kot sodelujoča recimo v nekih filmskih scenah, ampak da v bistvu zapopadeš organizacijsko tudi, ker en delež organizacije, orkestra Hrvaške radio in televizije je pač tudi prevzela moja organizacija, no, in ko se zaveš, kako kompleksno in do sekunde in do milimetra natančno je zgrajen ta načrt filmske produkcije, da se bo pač uresničil ta film, to je noro zanimivo. Mislim, to je meni absolutno popolnoma inspirativen bil moment za pač moje delovanje in za to izkušnjo recimo še bolj mogoče zasledujem neko eksaktnost v organizaciji, neke rastre, ki omogočajo neke detajle, ki mogoče na prvo žogo niso tako pomembni, pa meni so recimo in potem jih je treba vzeti za kup. Skratka, to je bil prvi moment. Drug moment je bil, da pač delam z izjemno znano nemško igralko, več kot nagrajeno, Marjan Egert, ki je pač, ona je pač zvezda, ne, in zdaj zvezdi dopovedati, da bova začeli iz nule nekaj graditi, zato da bo ona potem to obvladala sicer v svojem kontekstu in jeziku, to je bilo zame tudi izjemno zahtevno, zato ker pač človeka tudi moraš na nek način sprejeti, ne, z vsem tem, kar prinese in z vsem tem, kar seveda ni prinesla recimo, ne, in to znanje ali pa tehnično znanje o tem, kako dirigiranje sploh poteka, zakaj zdaj, ne, roka levo, desno. Mislim, te stvari se je mogla ona zelo, zelo, v to se je morala zelo poglobiti in zelo natančno naštudirati skupaj z mano, da je pač bila dovolj sproščena potem v igranju, ne, in to je bil velik zalogaj, velik dodatek k njeni siceršnji nalogi biti sproščena v dialogu, v sceni, v sliki, v luči, ne vem. Skratka, v teh vseh momentih, ki potem filmsko kamero najbolj zanima in tangira. Ampak ja, mislim, z neko subtilnostjo pač človeka voditi skozi eno ogromnega mastodonta, to je pač peta simfonija Gustava Malerja, tudi glede na to, da pač Hana ni želela takrat, da nastane koreografija, ne, kot, ne vem, koreografijo naredijo
tudi pri Martial Arts, recimo, ne, v nekih scenah bojnih. Skratka, ni želela, da je to skoreografiran gib, da se ona loteva tega kot nekega, neke matrice, ki jo potem da v glavo in samo še sledi. Želela je, da dejansko, koliko se le da, preda temu momentu digestiranja te glasbe in potem produciranja neke čustvene naveze do tega in tudi neverbalne geste, ki je potrebna za vodenje tako ogromnega orkestra in tudi te kompleksne partiture. Tako da z njo sva imele kar nekaj srečanj osebnih v popolni osami, zato ker ni želela seveda, ne, da je karkoli ne zmoti in me je spustila pravzaprav zelo blizu. To pomeni, da je pač, ne, je bil zame občutek nagrajujoč, na nek način mene slovita igralka spusti v svoje, bi rekla, nemoč in neznanje in najprej prizna, da o tem nima pojma in da tudi ne ve, ali za roka gor ali dol, ali kam, ne, skratka, da nekomu, ki je popolna neznanka, pač to sem bila jaz v njenem življenju, da se dovoli zaupanje. Do te mere, ne, in zgradi zaupanje. Spet smo, ne, na začetku pri zaupanju, ki mislim, da je bilo ključ zato, da je ta delež bil potem tudi uspešno nagrajen, dograjen in da je Marjan pač dovolila, da jo vodim skozi to zelo zahtevno nalogo, ki si jo pač zamislila Hana za ta film in je nastal, mislim, res ker globok izdelek, bi rekla, je zelo izjemen izdelek ta film, ki pa po drugi strani tudi ni operiral zgolj s tem profesionalnim delom ali pa ne z dirigiranjem, ampak z čist drugim delom čustovanja in zgodbe, ki se zgodi seveda v nekem privatnem življenju. No? To, kar tudi jaz nosim sabo, ne? Ta večna dilema seveda, ali zdaj več družine ali več profesionalnega priprave na nekaj, to je pač... In zaupanje do otroka. In zaupanje do otroka in zaupanje obratno, ne? Da pač... To so kar teme, no, ki se mi zdi, da tudi nas dirigentke mogoče malo bolj zadevajo, ampak ja, mislim, pri zaupanju se vse začne in se konča, bi rekla, mogoče je to ta skrivnost. In naslov, potencialni. Za konec, omenila sem, Hana Slak je takrat omenila agregatno stanje. Katero agregatno stanje je pa dirigiranje, kaj bi rekli? Voda. Voda? Absolutno voda. Zame je to voda. Mnogi bi verjetno rekli zrak, ker seveda ne dihaš za 120-imi recimo, yeah. Ne, in dihaš za nje in z njimi, ampak se mi zdi, da jaz, ko se dam na oder in ko vizualiziram recimo svoj nastop ali pa ko vizualiziram koncert, sem v vodi. Potopljena in v tem bistvu nekem občutku obdajanja dobrega, ne groznega, ne strašljivega, ampak dobre, pozitivne, globoke modrine. Hvala lepa. Hvala lepa, Živa Ploj Pršuh. Prosim, z velikim veseljem. Hvala lepa. Hvala lepa tudi vam, dragi gledalki in gledalci. Naslednji teden smo spet z vami, absolutno.